Lepo pozdravljeni. Letošnji teden Rdečega križa je potekal pod geslom Ker nam je mar, povsod in za vsakogar. V Novomeškem humanitarnem centru so na osrednji prireditvi dali poudarek na medkulturnosti. Namen je, da med mladimi spodbudijo dobra dela in humanitarnost. Tako so na stojnicah otroci predstavili različne kulture sveta, ki so jih spoznali prek svojih vrstnikov v šoli. Prvič so podelili tudi priznanja. Najboljša prostovoljka je postala Daša Radovan z Kmetijske šole Grm in Biotehniške gimnazije, ki je samo lani prostovoljnemu delu namenila kar 400 ur. V prostovoljnem delu se mi zdi, da sama sebe izpolnjujem. V bistvu sama rastem in se učim novih stvari. Sama sebe spoznavam in se lahko na ta način izpopolnjujem. Ko pač delaš nekaj dobrega, se počutiš preprosto dober. In ja, to me žene naprej s tem, da nikoli ne odneham, ker ko enkrat začneš to delati, ko se enkrat v tem je tudi kot ena zasvojenost, če lahko tako rečemo. Obseg njene pomoči je raznovrsten. Sem začela z delom z otroki s posebnimi potrebami, kot so avtisti, davnovci, cerebralci in tako dalje. Zdaj sem pa začela delati tudi na DRPD-ju, kjer predvsem delamo z otroki oziroma pač najstniki, ki prihajajo iz drugih držav, torej učna pomoč oziroma jaz sem si zadala tudi mogoče eno delo z neko dekeljco, kjer so si vse skupaj zastavili malo širš. Najboljša prostovoljna skupina je postala skupina Z roko v roki z iste šole. Najprostovoljni razred pa prihaja z Novomeške gimnazije, saj vsi dijaki tega razreda na tak ali drugačen način prispevajo k nesebični pomoči drugim. Ideja je prišla v razredu, zato ker naša razredničarka se skus ukvarja s temi humanitarnimi akcijami in vsem in je ona predlagala, kaj če bi mi nekomu pomagali, tako da bi šli na Rdeči križ in prinesli hrano tistim, ki je nimajo. In itak tako je cel razred, seveda moramo nekomu pomagati, dobro občutek je, ki nekomu pomagaš. In evo nas, na Rdečem križu že večkrat pomagamo ljudem. Vsi sodelujemo, cel razred. Pripravljamo in zberemo hrano, zberemo tudi program, sami ga naredimo. Ponavadi je kakšna glasba, se kaj lepega pove, kakšne lepe misli. V glavnem vse sami organiziramo. To hvale vredno delo jih je še bolj povezalo med sabo. Tu je ena izmed dejavnosti, ki v bistvu razred na splošno da skup. Kako bi temu povedal. Ti, če nekaj organizira za nekoga drugega, ki nima, moraš sodelovati in tako se v bistvu z razredom še več povežeš. Na bazarju Moj sošolec je drugačen je sodelovalo 9 osnovnih šol z Dolenjske in Društvo za razvijanje prostovoljnega dela Novo mesto. Drugačnost je tema, ki je prisotna na vsakem koraku in jo vsak dojema drugače. Moram odkrito priznati, da sem te teme več kot vesel, ker je preprosto aktualna in tudi čisto privatno. Že celo življenje razmišljam o tem, kako je slogan vsi različni, vsi enakopravni, res velika reč in je v bistvu v praksi tako težko dosegljiva in v tem smislu mislim, da je to kar kvaliteten prispevek naše hiše k tej tematiki. Otroci so na začetku svoje življenjske poti še nepopisan list in kot taki sprejemajo vse, ki prečkajo to pot. In zato je še toliko bolj pomembno, da smo zadevo gradili prav pri mladih, ki so garant, da bo tudi med starejšimi nekoč več strpnosti in da se bomo razvijali v tem duhu tudi kot cela družba. Mladi to čudovito zagrabijo in niso obremenjeni s predsodki, kot smo morda starejši. To je bilo tudi osnovno poslanstvo stojnic, ki so pritegnile pogled tudi marsikaterega starejšega mimoidočega. Mi je zelo všeč tudi misel, da je pravzaprav na nek način škoda, da bi se samo tukaj to pokazalo. Stvar je lepo pripravljena in bi morda sodila tudi na kakšen drug fluktuenten prostor, kjer bi se več ljudi s to tematiko srečalo. Prav razmišljali smo konkretno v Kulandiji, je tako dobro obiskana, da bi tudi izziv bil za otroke šole in nas, da se to tudi kje druge še pojavi. Bom delal na tem, da bi se. Prvič so podelili priznanja najboljšim prostovoljcem in skupinam, prav tako pa tudi 5 otrokom, ki so naredili najboljša bralna znamenja. Mislimo, da še vedno
neko priznanje, pohvala deluje v smislu angažiranosti v neki smeri in samo to je v ozadju te odločitve, da preprosto izkažemo primerno pozornost vsem, ki čutijo s to tematiko in so se potrudili nekaj narediti. Ob koncu osrednje slovesnosti je sledila še okrogla miza Moj sosed je drugačen, v okviru katere je svoje izkušnje delilo 7 tujcev, ki so drugačni zato, ker so druge narodnosti. Še ostajamo pri dobrodelnosti. V Šentjerneju se ničesar ne veselijo bolj kot novega vrtca. Na dobrodelnem koncertu o soncu, o reki in o drugih lepih stvareh so zbirali sredstva za gradnjo vrtca Čebelica, ki ga vsi že tako nestrpno pričakujejo. Koncert so s skupnimi močmi priredili Šentjernejska občina, osnovna šola in orkester Ave. Sama ideja je rasla že nekaj časa, da bi radi pomagali nekomu, se pravi predvsem našemu vrtcu, ker vsi dobro vemo, da je v Šentjerneju zelo pomemben. Tako da, ko so se pogovarjali z ravnateljico in sva se nekako skupaj prišli do te ideje, da bi bila ta dobrodelna nota zelo dobrodošla, sva se res v sekundi v bistvu povezali in se strinjali s to idejo. Po naključju in sicer v opazovanju narave in pa v tem odnosu, ki ga imamo ljudje do narave in pa seveda v opazovanju otrok. Projektu se je z veseljem pridružila tudi Šentjernejska osnovna šola. Najprej smo želeli v bistvu 22. april, dan zemlje, pač ekološko obarvati, opozoriti na to, da narava je zelo lepa, da je čudovito uživati v naravi, da nas mogoče nekatere stvari, ki so vezane za sodobni način življenja, prevečkrat odpeljejo stran od narave in da bi morali biti nekoliko bolj odgovorni. In ko smo razmišljali, da pravzaprav smo ta trenutek na zemlji in da je treba pustiti našim otrokom bistveno lepšo, kot smo jo mogoče sami dobili, smo rekli, ja, če govorimo o tem, da je treba na nek način skrbeti za mladino, potem pa dejmo koncert narediti dobrodelni. Dobrodelnega koncerta pa seveda niso bili nikjer bolj veseli kot v vrtcu. Ker smo vrtec, smo tako ali tako vedno zainteresirani za to, da se nekaj za vrtec dogaja, da se govori o tem, kako v Šentjerneju vrtec potrebujemo, ker ga res. Tako da smo se z veseljem odzvali šoli in orkestru, vsaj z našo udeležbo vseh zaposlenih, pa tudi naši starši so bili lepo povabljeni in vem, da bodo tukaj. Ker si res to nekako vsi v Šentjerneju zdaj čutimo, da je to tista prava energija, ko vrtec bo. Na odru se je zvrstilo skoraj 200 nastopajočih, večina otrok. In kako težko jih je bilo krotiti? Če jih usmeriš v pravo smer, oni grejo, ko reka. To pa je tudi čar tako množičnega dela, da se razumemo, da smo strpni, spoštljivi dok do drugega. Ja, to je najboljša učilnica. Svoje glasbeno znanje je predstavil tudi orkester Ave, ki je v domačem kraju, pa tudi širšem okolju, dobro znan. Orkester Ave sestavljamo mladi glasbeniki, ki si nekako želimo ustvariti dobre glasbe in pač se družiti. Predstavili se bomo z različnimi skladbami. Kot vemo, je predstava namenjena ob dnevu zemlje, tako da bodo skladbe govorile o reki, o vodi, o zemlji, stanu s tem. Medtem pa je ozračje v Šentjerneju že naelektreno do te mere, da novi vrtec že skoraj da čutijo. Jaz mislim, da vsaka pot je taka, da se pač najprej vleče, ampak potem, ko čutiš, da si blizu, se to čuti. In zdaj se to čuti v zraku, da je blizu, da se odvija projekt v pravo smer, se pravi ustanovitelj občina. Je povzel vse korake, ki so potrebni, da pride do realizacije, se pravi, šel je ven javni razpis, projekt je narejen, v bistvu smo zelo blizu. Zdaj moramo pa sem še vsi ostali nekako držati pesti in pozitivno razmišljati, pa bo. Potrebe po vrtcu so iz leta v leto večje, saj v občini narašča število mladih družin. Občina naša se zelo hitro razvija,
Tudi mi letos imamo v prvem razredu več otrok upisanih, torej v naslednje šolsko leto bomo štartali s 5 prvimi razredi, lansko leto 4, tako da ja, občina je mlada, prihajajo mlade družine in tudi otroci in s tem tudi se povečuje naša skrb za njihovo varno in lepo življenje. Potrebe so vsako leto večje, kot pa mi lahko zagotovimo prostih mest, tudi letos žal bo nekaj zavrnjenih vlog. Zato pa le upamo, da se uresniči tisto, da bomo nekje že v 2018 se lahko vselili vsaj v določen del novega vrtca, kar bo seveda potem za marsikatero družino pomenilo, da bodo varstvo dobili. Na dobrodelnem koncertu so sodelovali plesne skupine Harlekin, otroška gledališka skupina Cukrčki, mladinska gledališka skupina Dileo, otroška folklorna skupina Šentlora, vokalna skupina Orkester Ave in Tabulari. Že drugo leto zapored je v Straži potekal finale slovenskih salamijat, ki ga je v sodelovanju z domačo občino in straškimi vinogradniki pripravilo tamkajšnje turistično društvo. Za naziv najboljše se je potegovalo kar 77 salam. Po oceni strokovne komisije je najboljšo salamo prinesel Damjan Bizjak iz Leskovca pri Krškem, ki se že nekaj časa ukvarja z izdelovanjem suhomesnatih dobrot. Delam v društvu suhomesnatih dobrot iz Leskovca pri Krškem, se pravi v našem društvu v timu delamo in izkušnje si delimo. Tako da na osnovi tega izkušenj, več glav, več ve, rata tudi dobra salama. Seveda moraš pa tudi vložiti v to veliko truda, tako da kar samo od sebe ne gre skupaj. Za novo pečenega državnega prvaka je takšen uspeh nov zagon za naprej. Potrudili se bomo, da bomo še naprej dobri. Bomo izdelovali dobre salame. Drugo mesto je osvojil Tone Gorenci iz Vinice pri Šmarjeti, tretje pa Marjan Hočevar iz okolice Šentjerneja. Na šesto mesto se je zavihtela Katja Žura, ki je bila edina predstavnica nežnejšega spola med deseterico najboljših. Veliko znanje je potrebno tukaj, truda, volje, predvsem kakšen nasvet dobrega strokovnjaka in rezultat je tu, no. Številni obiskovalci so vzorce salam tudi pokusili in se prepričali, da šestčlanska ocenjevalna komisija ni imela lahkega dela. Vsaki salami prvo ocenujemo zunanji izgled, potem prerez, potem sam von in pa na koncu okus. In to je tisto, kar da potem sami salami končni skupiček točk. Salame so v zadnjem času čedalje boljše, dodaja Kulovec. Posebno pa na državnem prvenstvu, kjer izmed 800 salam, ki so se pojavile v predtekmovanjih, izberemo 10% najboljših, se pravi, da nismo ocenjevali slabih salam. Ocenjevali so samo dobre salame in dejansko je to en zelo velik napredek pri samih zadevah, kar se tiče salam, okusov in tako naprej. Mislim, da bo ta zadeva šla še v naprej in da se bo to salamarstvo prišlo tudi na celo Slovenijo. Barve domače občine je kot edini branil lanski zmagovalec Pavel Vidic, ki pa tokrat ni bil med najboljšimi, a je bil vseeno kot eden izmed organizatorjev zadovoljen s prireditvijo, za katero so, da bo zopet v Straži, izvedali dokaj pozno. Ob lanski prireditvi, ne, sem ljudi nagovoril, pa se še vrnite v Straže, če bomo v Stražo, če bomo dobro organizirali. Nisem si mislil, da bo tako na hitro spet v Straži že naslednje leto. Ker pač ni bilo v zvezi nezga kandidata in na podlagi lanskega zmagovalca se je marsikaj dogajalo, tako da smo mi šele v februarju zvedeli, da bomo letos organizatorji finala. Ne? Seveda je to tekmovanje, ki ima mogoče malo drugačen značaj kot druga tekmovanja, predvsem športna. Tukaj se ne postavljajo svetovni rekordi, ne delajo se olimpijske norme, temveč je enostavno potrebno narediti dobro salamo, kar je ponovadi zapleten postopek in pa tudi dolgotrajen proces. Tako da take salamjade oziroma tudi državno finale slovenskih salamjad so predvsem promocija naših salamarjev, dobrih salamarjev in tudi naše slovenske salame.
Čeprav se med prvih 10 domačini niso uvrstili, je Straža čedalje bolj prepoznavna po dobrih izdelovalcih salam, ki so vedno bolj dejavni in so povezani v sekcijo znotraj turističnega društva. Že drugo leto za povrstjo so naredili društveno salamo. Društvena salama je tako, isto kot vse. Meso, borne pa vsak malo še svojega znanja zraven daje, se zameša in se naredi nekaj skupno dobrega. Naša društvena je zelo dobra, res da mi smo jo delali šele po novem letu, ko so se vse ostale koline polegle, pa smo zagravili, da smo borle, ko so se koline polegle, smo mi še neko obreko druženje naredili. Poleg salam so obiskovalci lahko pokusili tudi društveno vino Stražan straških vinogradnikov. Naše vino je Stražan Cviček in Stražan Dolensko Belo. To je vino iz naših goric. Zaradi strmega terena uspeva v težkih pogojih, dodaja. Zato je mogoče ta cviček še bolj dober, pa še bolj cenen. Prireditelji 21. finala slovenskih salamijad so pripravili bogat spremljevalni program. Med drugim so obiskovalci lahko ugibali tudi težo salame velikanke, ki je tehtala kar 7150 gramov. Temperatura se bliža vrelišču. Le še nekaj dni, le še nekaj desetin ur nas loči od enega največjih vinogradniških dogodkov v Sloveniji nasploh. To je 45. tedna Cvička. Zopet v Trebnjem, tokrat s še bolj raznovrstnim programom, polnem novosti in preverjenih zanimivosti. Pot nas je popeljala na vrh Vinske gorice Gradišče, natančneje v zavetrje Cvičkove brajde. Tukaj smo se srečali zaradi tega, ker gora Gradišče je poznana pod Cvičkovi brajdi. Cvičkovo brajdo smo postavili leta 2014, to je bilo 4. aprila, se pravi, v tej brajdi so posajene cvičkove sorte, trte cvičkovih sort, nosilna trta v cvičkovi brajdi pa je potomka iz Lenta, se pravi, najstarejše trte. Gora Gradišča je kar priljubljen kraj. Tale ambient, kot ga vidimo tukaj, je res čudovit. 45. teden Cvička prinaša sabo dve večji novosti. Ena od njih bo vinogradniški pohod po Vinski gorici. Odločili smo se, da bomo imeli tudi pohod po Trbanskih goricah. Pričel se bo ob 14. uri v vasi Rodine, potem bomo pot nadaljevali do cerkvice Lanšpreš in potem tukaj do Cvičkove brajde. Pri Cvičkovi brajdi bo tudi malo večje pogostitev, potem bomo pa nadaljevali pot čez Gradišče. Ustavili se bomo pri zidanici Bogdana Zupančič, on je namreč ljubitelj zbiranja starih stvari, ki so včasih naši predniki rabili za gospodinstvo in za pripravo vina. Na to bomo šli do zidanice nekdanje Cvičkove princese Avguštinčič, pot bomo pa zaključili v Megleniku, gori Meglenik. Od tam do cilja pa je le še kratek sprehod. Zabava se bo nato nadaljevala na osrednjem prizorišču v centru Trebnjega. Pohod bo slikovit, obljubljajo organizatorji. Namreč želimo čim več druženje med vinogradniki in med ostalimi pohodniki. Pohodi so se namreč kar uveljavili. Vsako društvo, vinogradniško društvo organizira svoj pohod. Mi smo se pa odločili, da bomo zdaj v tednu Cvička organizirali še vinogradniški pohod društvo vinarjev, to je prirediteljev tedna Cvička. Imamo kaj za pokazati, če bo še tako prijetno vreme kot danes, bo čudovit dan. Druga novost bo prav tako na sporedu v soboto popoldne. Imamo v soboto letos eno novo aktivnost, to je tekmovanje v kuhanju golaža. To bo tekmovanje izvedeno ob prijavah ekip društev vinogradnikov, ki so članice zveze. Pričakujemo tam nekje okrog 10 do 15 ekip, tako da bo kar pesto, začne se tekmovanje ob 14. soboto popoldne. In nekako nekje okrog 18. ure planiramo tudi zaključek. Takrat naj bi
vinogradniki oziroma te ekipe povabile svoje člane na pokušino, kaj dobrega so skuhali. Ena lanskih novosti je bil cvičkov vlak, ki bo na trebansko železniško postajo pripeljal tudi tokrat. V ta namen že izvajamo promocijo ob sobotih na tržnici v Ljubljani, kjer imamo za to posebej izdelane letake in celoten program tedna cvička. Lani smo prvič šli v to organizacijo in letos nadaljujemo. Pričakujemo veliko večjo število kot lani. Cvičkov vlak je nekaj posebnega, predvsem za Ljubljančane, tudi ostale, da jih pripeljamo na Dolenjsko. V organizaciji 45. tedna cvička so dejavno vpletena vsa tri trebanska vinogradniška društva. To so društva vinogradnikov Lisec Dobrnič, vinogradnikov Čatež pod Zapasom in seveda tudi Trebnje. Dela smo se razdelili nekoliko drugače kot lani, se pravi, da za bilten in srečelov pripravljajo vinogradnike društva vinogradnikov Čatež pod vodstvom Jožeta Štepca. Vse ostalo pa delamo v sodelovanju z društvom vinogradnikov Lisec, ki ga vodi gospa Anica Maraš, pa tudi društvo, člani društva vinogradnikov Trebnje. Se pravi, opravili smo že kar nekaj dejavnosti v sklopu tedna cvička. Lahko bi rekel, rdeča nit 45 tedna cvička je ocenjevanje vin. Tudi aktualna vinska kraljica se že zelo veseli trebanske cvičkarije. Teden cvička je zares velika prireditev. Kot vinska kraljica Slovenije obiskujem mnogo prireditev v vseh treh vinorodnih deželah in mislim, da je teden cvička kar prvakinja. V vinorodni deželi Posavje zagotovo, z drugimi vinorodnimi deželami, kot sta Podravje pa Primorska, pa se zagotovo lahko primerja s tistimi, ki so v vrhu. Tako po velikosti, po veličini, koliko ljudi sprejme, po dolžini, koliko časa traja, tako da lahko konkurira zagotovo. Pa mislim, da tudi tistim po tujini. Kdorkoli ima možnost, ne bi smel izpustiti iz rok priložnosti, da se ta konec tedna oglasi v Trebnjem. Tridnevna prireditev, 32 vinogradniških društev, ki so del Zveze društev vinogradnikov Dolenjske, proglasitev kralja cvička, naziv cvičkove princese, velika skupščina vinogradnikov, glasba, dobra hrana, kulinarika. To so take stvari, ki jih imamo Slovenci, na katere moramo biti ponosni, sploh pa mi Dolenjci in povabljeni vsi iz bližnje in širše okolice. Organizatorji držijo pesti za lepo vreme. V tem primeru so prepričani, da bo 45. teden cvička velik uspeh. Ljudje so se prvič podali na pohod po Slakovi poti pred 6 leti. Danes je to eden vsakoletnih pohodniških vrhuncev na Dolenjskem, pa tudi širše. Okoli 2500 ljudi iz vseh koncev Slovenije se je podalo na pot, ki jo obkrožajo vinogradi, cviček in predvsem spomin na virtuoza na harmoniki Lojzeta Slaka. Cilj pohoda je cerkev na Trški gori, kjer je spomenik Lojzeta Slaka. Prav zaradi njega je ta pohod v kratkem času postal tako priljubljen. Mi prihajamo iz turistične agencije in smo naredili zelo veliko promocijo in smo pripeljali iz Laškega in Celjskega okolja 3 polne avtobuse na Slakov pohod. Lani 2, letos 3, drugo leto pa 5 in več. Tako da res, ja, so bili ljudje zelo zadovoljni, imajo radi Slaka, imajo radi njihovo glasbo, imajo radi njegovo glasbo in to bo še živelo. Če boste le tukaj na Dolenjskem tako suvereno tole še naprej upravljali. Zaradi Slaka, zaradi njegove tradicije, pa zaradi nas, zaradi gibanja. Naši so jokali na Štajerskem, za njegov mar, jokali. Mi imamo harmonikaša na avtobusu. Slako je pesmi, vsako leto smo tu. Leto smo četrtič in smo prišli z mariborskega konca, kar z dvema avtobusoma. Super. Drugo leto smo tukaj, ampak je super. Radi Slaka poslušali smo in imamo radi narodno zabavno muziko. Prišli smo zato, ker smo oboževalci pokojnega Lojzeta Slaka. Prihajamo z tistega konca, ker je njegova žena doma. In radi se vračamo na Dolenjsko, zato ker je lepa, ker ste prijazni ljudje. Posebno, ko je lepo vreme.
To je lepo. Lani smo tako živali, letos gleda, da bo spet. Ker že od nekdaj obožujem Slaka in drugič sem tlele danes. Danes sem šla železniške postaje peš gor, danes sem šla pa na pohod, da grem malo kol. Na najvišji točki pohoda zbrane vedno pozdravi Ivanka Slak, žena pokojnega Lojzeta Slaka, ki se vsakič znova prepriča, da njegova glasba živi dalje. To se vidi tle danes, kako ga imajo. Kako so ga imeli radi, pa ga še imajo, ne? Ja, to pa res. Pohod sicer že od samega začetka organizira Društvom vinogradnikov Trška Gora Novo mesto. Slakova pot je stalno urejena in poteka po ustaljeni trasi. Veseli nas, da je tukaj danes že 2500 pohodnikov iz popolnoma cele Slovenije, iz vseh koncev. To pomeni, da Lojze Slak in njegova glasba živi med narodom, da ne bo pozabljena in tudi, da nas povezuje. Da nas povezuje kaže to, da smo tukaj Dolenci, Štajerci, Primorci, Gorenci, Korošci, Prekmurci in Belokranjci. S ponosom in veseljem lahko ugotovim, da že tretje leto zapored pohod po Slakovi poti pritegnil več kot 2000 pohodnikov in obiskovalcev tukaj na Trško goro, ki je neke vrste simbol novega mesta Dolenske, vseh vrednot, ki jih predstavlja dolenska gostoljubnost, cviček kot kulinarična posebnost Dolenske. In verjamem, da je to prava oblika, na katero vabimo obiskovalce iz drugih krajev, danes je tukaj cela Slovenija in tudi v prihodnje bomo seveda to tradicijo nadaljevali in jo spodbujali. Mladi in stari danes še vedno živijo z legendarno in ponarodelo glasbo Lojzeta Slaka. Slakova glasba, ki je v bistvu zrasla tukaj iz teh goric Trške gore, ker je imel Lojze Slak zidanico, vinograd, in mu je tudi ta gorica dajala navdih, živi med ljudmi in glede na to, da je vsako leto več pohodnikov, kaže, da bo šel naprej živela in ne bo zamrla. Ime Lojzeta Slaka je prav gotovo zelo široko povezuje ne samo Dolence, tudi Slovence. Mislim, da gre za blagovno znamko, ki nas združuje po celem svetu. S tem imenom verjamem, da lahko se združujemo tudi naprej in bomo prav gotovo tudi znotraj novomeške občine skupaj s sosednjimi občine še iskali oblike, kako to nadgraditi. Na Slakovi Trški gori seveda najbolj iskreno zazveni tudi njegova glasba, ki jo zapojejo skoraj da vsi pohodniki. Slakova glasba nas je pripeljala do konca oddaje. Nove zgodbe že pripravljamo, zato bodite z nami spet čez 14 dni.